peljal na tekmovanje svoje punce, ki je vrhunska baletka, balerina. Tam Bihan pa je prevzel vodstvo z oceno 15.375, torej z lepo prednostjo, kot smo lahko pričakovali. To pa še vedno ni dosežek, ki bi lahko bil blizu dosežkom, ki jih ponavadi doseže Mitja Petkovšek. To, da sedaj je na vrsti njegov najnevarnejši konkurent, Jan Kišera, kot senca ga spremlja na vseh velikih tekmovanjih, tako na bradlji Mitjo kot na drogu Pegana. Kišera je sedaj sredi svoje vaje. Ja, tale vaja je zelo elegantno izvedena, tudi v svoji sestavi je izvedel sklonjenega Beleja, kar bo nekoliko večja težavnostna stopnja kot pri pretekmovanju. No, to je njegov najslabši del, tukaj kar nekajkrat popusti stopala običajno in tole bo visoka ocena. Sedaj velik izziv tudi za našega Petkovška.